Februarski horoskop je tisti, ki nam zdaj po nekaj mesecih, kjer nismo bili najbolj zadovoljni, prinaša neke druge vrste energijo. Po mojem gre za najmanj dva močna vpliva. Eden vpliv je spremembe, ki se že kažejo in tudi dogajajo, in drugi vpliv je neke vrste učinkovitost oziroma rezultate. Torej, jaz predvidevam, da v tem času bo pot že toliko jasna, da bojo določene aktivnosti že dale neke rezultate, ki bojo sicer zelo hitri rezultati, ad hoc, eventualno tam, kjer je potrebno, najbolj potrebno, da bi ti rezultati bili. Zakaj tako? Zaradi tega, ker prvo, imamo zahtevnega Saturna na zelo močni poziciji, ki je na pol stopinje do samega ascendenta, se pravi, da je v bistvu ista ascendent, je seveda točka jaz nekega horoskopa, pa če gre za mesec ali za podjetje ali za osebo. Saturn znamenje eksaltacije, svoje znamenje svoje moči, kjer bo vse do oktobra 2012, in tukaj v tej karti pa je pomembno, da je skupaj z ascendentom. Ascendent je na samih nič škorpiona. To se pravi, po eni strani bomo rekli, da je to kriza, pa groza, pa strah, pa transformacija, pa katarza, pa še ne vem kaj, ampak vzimimo od tega vsega najboljše, kar se da. Tudi recimo katarza sploh ni slaba stvar, ker v neki točki, če mi prepoznamo, da smo ga pravzaprav zelo lomili in da to ni tisto pravo in da je skrajni čas, da nekaj prelomimo, potem je to mogoče s katarzo čisto dobro narediti kot po nekim dolgoročnim neko evolucijo nečesa. Škorpion je med drugim tudi učinkovitost. Torej, za razliko od nekih lastnosti, ki se škorpionu pripisujejo, je recimo po mojem dojemanju njegova glavna lastnost učinkovitost. In če kaj potrebujemo po nekaj mesecih nekega iskanja v megli, potem je morda to, kar potrebujemo ravno zdaj prišlo. Ne smemo pozabiti, da v horoskopu Republika Slovenije se sredi februarja progresirana luna iz osme hiše, zakrčene hiše, prestavi v deveto hišo, ki je bolj sproščena hiša in istočasno tudi hiša neke, bomo rekli, nekega merjenja in gledanja v prihodnost, ker deveta hiša je hiša strelca. To se pravi, strelec pa vedno cilja v nebo. To se pravi nekam v nek infinity, v neko neskončno. Se pravi, jaz bi šel naprej, jaz hočem svobodo, jaz hočem dihati. Če je progresirana luna, luna pa je v mundani astrologiji, če govorimo o neki državi, potem prav gotovo ne moremo govoriti samo o neki osebi. Ampak država pa pomeni, da luna ni neka oseba ali ženski svet, ampak je narod kot tak. In če luna pride kot dogajanje, kot števec dogajanje v deveto hišo, to pomeni, da bo narod nekako imel občutek, vemo, da bo boljše, vemo, da gremo naprej. To je ta isti februar, o katerem zdaj govorimo. Napetosti je seveda v karti še veliko, normalno, saj ne moremo kar pričakovati, da v enem tednu bo pa cela stvar čisto dobra. Ne. Ampak po drugi strani, imamo Plutona v tretji hiši, kar ni zelo slabo, ker Pluton je tisti, ki lahko neke vrste konča ali neke vrste zruši. In če zruši recimo Pluton, ki zruši odnose, tretja hiša, hiša odnosov, če zruši tiste odnose, ki bi bilo nujno, da smo bi zrušili že pred 15 leti, potem je to skrajen čas. Ali pa neke odnose, ki so se stvorili zdaj kot neke, kaj sem, neke napačne koalicije, povezave, navezave in da se reče, s tem bomo pa zdaj presekali, ker je nujno, da gremo naprej. Torej, to bi bilo pravzaprav, bomo rekli, astrologova pobožna želja. Pluton bi lahko kazal še kaj drugega, ampak upemo, da bo kazal od vsega, kar bi lahko, da bo kazal tole. Zelo dobro je namreč povezan z Jupitrom, ki smo ga že recimo pri januarskem horoskopu omenili, da se kaže v sedmi hiši, tukaj pa v polni jakosti v sedmi hiši. Se pravi, da nekako sodelovanje se izkazuje za dobro, še vedno s težavami, to se pravi, stroj ima še vedno kamenčke v svojem kolesju, vendar pa kljub se mu ta zadeva že nekako dobiva tiste povratne informacije, mi gremo naprej, gremo na bolje. In tudi Luna je tukaj. Luna v biku kar prinese neke vrste princip stabilizacije oziroma stabilnosti, kar pa sploh ni slab izgled. A ne? In še Venera, ki je
postavljena sicer v ribi z devico, ki je postavljena na, na drugem koncu, torej z Marsom, ki je postavljen v devici. Ne? Ta Venera je s tem istim Saturnom povezana na direkt način, Saturnom, ki smo rekli, da je na ascendentu in ki Saturn tašen kot je, prinaša učenje, prinaša lekcije, prinaša zahtevo po novem ravnotežju in prinaša tudi odpovedovanje. Ali pa, če hočemo, restrikcije. Ampak tukaj s tem Saturnom skozi tako zvano medsebojno recepcijo, torej medsebojno izmenjavo njunih moči oziroma energiji, pomeni, da mi to začnemo sprejemati. Ni nam sicer všeč, ampak začnemo to sprejemati. Tako da pravzaprav v neki zgodbi, ki se zdaj nekaj mesecev pelje zelo slabo in tudi na koncu tudi je bila ves čas kot takšna, bi rekel, spremembe so že tu, Luna je sicer tukaj počasna, se pravi, te spremembe niso hitre, ampak določeni ukrepi se že kažejo in povratne informacije tudi. In Luna, ki v znamenju bika, daje nek občutek neke stabilnosti, se pravi, nismo še ven, ampak vemo, kaj gremo. Tako da zame osebno ta horoskop sploh ni slab horoskop, prav nasprotno. Mislim, da je prilično dobro, glede na to, kar smo imeli vse v zadnjih mesecih. Pomembne zgodbe, pomembne teme, ki se dogajajo v februarju 12, so prvo je Neptunov vstop v ribe. Je že bil v ribah, pa šel nazaj v vodnarja, zdaj gre pa zares v ribe in bo po ribah potoval kar nekaj časa. Kar nekaj let in je pomembno, ta vstop je pomemben predvsem zaradi tega, ker gre Neptun v svoje znamenje. Ne? To pomeni, da gre nekam, kjer se dobro počuti. Neptun s tem lahko prinese ogromne ustvarjalnosti, odprtosti do duhovnega in podobno, ampak na žalost tudi lahko veliko enih nejasnosti, iluzij, zablod in sorodno. Ne? Tukaj je močen, ampak močen v dobrem in v slabem. Ne? No, naprej, kar je pomemben dogodek astrološki, je Saturnov obrat nazaj, retrogradno rečemo. In to pomeni, da gremo zdaj, Saturn je odgovornost, a ne? In so skrbi in je delo, gremo zdaj mi še nazaj, še enkrat predelati ene stvari, ki smo jih že predelovali, pa pogledajmo, če so res stvari dobro narejene, pa če smo vse lekcije, ki nam jih je ta zahteven učitelj dal res dobro upravili, a ne? Je treba iti ponovno skozi nek proces učenja, skozi katerega smo že šli, ampak tokrat pa bolj zares, bolj strogo, bolj poglobljeno. Ne? Tako da že v prejšnjem mesecu smo rekli, da je šel Mars ravno tako nazaj in bo potoval kar nekaj mesecev nazaj, v retrogradni drži. No, v glavnem, kar je pomembno pri temu je, da bo šele v drugi polovici februarja dobil na hitrosti, ne? Ker planet, ne glede, gre naprej, gre nazaj, je včasih zelo počasen, ko je blizu obrata, včasih pa zelo hiter. In ko je hiter, tudi če gre nazaj, se stvari le bolj hitro odvijajo, se dogodki bolj jasno kažejo, čeprav mogoče za nazaj stvari, ki smo jih že obdelovali, že predelovali in se niso realizirale, se bojo zdaj realizirale, ampak ko je planet hiter, se stvari dogajajo. Ko je planet počasen, je kot včasih je občutek, da bi vse nekako obstalo. In ker je Mars tisti planet, ki je povezan z akcijo, z dinamiko, z dogajanjem, je zelo pomembno, da je hiter, ne? Da smo tudi mi bolj aktivni, da se stvari hitreje odvijajo. Tako, pomembni datumi za to obdobje pa so, zdaj govorila bom, rekla bom nek določen datum, ampak pri tem jaz mislim neko širše obdobje, ker lahko prej Luna sproži ali pa kaj drugega in niso stvari točno na datum, ampak tam nekje okrog. Ne? Tako, no, torej pomembni aspektne zgodbe, ko Venera vstopi v znamenje Ovna, torej 9. februarja, pa začne delati konjunkcijo z Uranom, in to nam sigurno prinese sploh kardinalnim znamenjem, neke spremembe v ljubezni, neke strese v ljubezni, neke obrate nepričakovane na ljubezenskem področju. Ne?
Naprej, 15. februarja, tam okrog 15. februarja, imamo Venero v kvadratu s Plutonom. To pomeni, da v tistem času spet za kardinalna znamenja, spet nakazuje neke ljubezenske tegobe, bolečine, neke spremembe, take bolj zahtevne, skozi katere morajo ta znamenja iti. Zdaj, kardinalna znamenja, ponovimo še enkrat, so oven, potem je rak, tehnica in pa kozorog. No, dalje pomemben datum je tudi 22. februar. To je takrat bo Merkur prišel iz rib v pozicijo z Marsom. Najbolj bo to čustila gibljiva znamenja. Gibljiva znamenja so dvojčki, devica, strelc in pa ribi. No, pa tudi ostali bi bilo pametno, da smo pozorni, ker nikoli ne vemo, kaj imamo, pa tudi mi v gibljivih znamenjih. Predvsem je treba biti pozoren na cesti. Kadar sta Merkur pa Mars v negativnem aspektu, pomeni, da smo prehitri, da smo nagnjeni k nezgodam in da smo premalo potrpežljivi in da se lahko kaj zgodi. Zdaj, bolj spodbudni datumi v februarju pa so 16. februar, ko pride Merkur v sekstil z Jupitrom. Merkur v sekstil z Jupitrom pomeni, da bomo bolj bistri, da se bomo lažje izražali in da bomo dobili take zanimive ideje in dobre uvide v neke stvari, ki jih rabimo razumeti, pa jih do zdaj mogoče nismo. To bojo najmočneje in najbolj spodbudno čutila vodna in pa zemljska znamenja. Vodna znamenja pa so rak, škorpion in pa ribi, zemljska pa bik, devica in kozorog. No, in če gremo, no, ta ista znamenja, ki sem jih zdaj omenila, bo imeli spodbuden vpliv tudi 25. okrog 25. februarja, takrat bo Sonce delo sekstil z Jupitrom, to je spet dober znak. Nekatere stvari pomeni, da se lahko že realizirajo, da imamo že nek uspeh poslovni. V vsakem primer dobri odnosi z nadrejeni, dobri odnosi s poslovnimi partnerji in dobre možnosti za dobre poslovne priložnosti. Ne? Znamenje ovna, podporo Merkurja in pa Sonca boste doživeli kot neko spodbudno odprto energijo, da boste bolj komunikativni in tudi poslovno, da se vam bojo stvari odpirale po vaših željah. Zasebno in pa v finančnem smislu pa bo treba nekaj tudi predelovati. No, zdaj, če gledamo v ljubezni, znate doživljati krizo skozi odnos, ne? Neke strahove, tudi neka nepotrpežljivost z vaše strani je možna. Potovanje Venere skozi vaš znak ponavadi prinese, da ste bolj zanimivi, bolj privlačni, bolj prijetni in tudi prinese neko veselje v ljubezni, ampak tokrat zaradi težjih aspektov lahko prinese tudi neke čustvene bolečine, neke čustvene tegobe. Pametno bi bilo, da bi se urli v potrpežljivosti, no, mislim, da bo tega najbolj manjkalo, ne? Vi, ki imate v februarju podporo Marsa, to vam daje neko energijo. Čeprav gre Mars nazaj, pomeni potrebo narediti neke stvari za nazaj, ampak je vse na to energičen vpliv. Sonce, Merkur sta v kvadratu z vašimi, s tem znamenjem, s planeti v tem v biku. In zaradi tega to lahko pomeni, da se bo treba usklajevati z določenimi ljudmi, tako poslovno kot zasebno, iskati nove rešitve, ker nekatere stvari ne bojo tekoče se razvijale. Vendar pa že v drugi polovici meseca Merkur vstopi v znamenje rib in dela z vami sekstil, kar pomeni, da se bo veliko lažje iskalo rešitve in da boste sposobni stvari pogledati na tak način, da se bo iz problema našlo tudi rešitev in to lahko zelo kreativno in zelo s pomočjo neke intuicije in tako naprej. Ne? Dvojčki doživljate, ste v daljšem procesu večje spremembe. Pomembno je, da se postavite zase, to sem že takrat rekla, še vedno bo ta vpliv močan.
v drugi polovici bo mogoče to še močneje, ne? Ker takrat bo tudi Merkur prišel v znamenje rib in boste to pozicijo Marsa in Merkurja še močneje čutili. Pomembno je, da zaupate v svoje sposobnosti, da uporabite vso moč, ki vam jo daje zdaj Sonce, ki vas podpira iz znamenja vodnarja, iz vas sorodnega znamenja in da z neko globoko zaupanje v svoje sposobnosti premagate tudi zunanje ovire, ki se vam bojo htele postaviti in ki bo jo najverjetneje skozi druge ljudi delovale dokaj na trenutke lahko, no, proti koncu meseca, dokaj neizprosno, ne, kot ne vem, lahko vas kdo dobesedno žali ali pa poniža ali vas določi za krivga za nekaj, kar niste. Lahko so tako zoprne stvari, ampak tukaj je res pomembno, da ohranite zaupanje vase. In mislim, da bo tudi šlo, ker bo Sonce delalo podporo, ne? Čist v teh začetnih dneh, tam prvih 8 dni februarja, boste imeli podporo Venere. Takrat bo tudi podpora, ves čas, no, bo tudi podpora Marsa, kar pomeni, da je čas intenziven, da se ga dobro ga je uporabiti za ljubezen, za bližino, za iskanje neke harmonije, ravnotežja z ljudmi okrog sebe. Kasneje, ko bo pa Venera vstopila v znamenje Ovna, bo pa ravno to področje, področje odnosov, področje ljubezni, problematično področje in bo občutek, kot da je nepotrebno prišel nek nemir med vas partnerjem in bo treba najdeti v sebi neko modrost, uvideti v praznost vseh teh nekih konfliktov, ki bojo nastajali, ki po moje niso tako zelo resni, nimajo tako neke globoke osnove, ampak bo šlo bolj za čustveno dramo, na katero bomo reagirali z obeh strani, a ne, in z vašim s partnerje. Tukaj tle treba predvsem probati razumeti pa uvideti. Boste imeli pa podporo, smo rekli, ker bo Merkur tudi podpiral, je bolj jasno sliko, večje uvide, boljši odnosi z drugimi ljudmi, širše in proti koncu meseca, sploh druga polovica je zaposlovno in pa prijateljske odnose in tudi v finančnem pogledu lahko zelo, zelo ugodna. Zdaj znamenje leva, to še zmeram, kar ni vaš čas, ne, je še vedno prehladno za vašo naravo. Največ bo treba delati z usklajevanjem, z partnerjem, z drugimi ljudmi, s sodelavci, s poslovnimi partnerji, torej najti nek način, kako svoje želje in svoje potrebe uskladite željami in potrebami drugih. To, da bo Venera vstopila v znamenje Ovna in potovala večji del februarja po Ovnu, to je za vas dober znak, pomeni, da bo ta ljubezenska energija vseeno tekla in ta vedrost na vaš način, torej strastno, energično, dinamično. Zdaj, kako ste to znali uporabiti, zaradi opozicije sedme je podvisno od vas, torej priložnosti za to, da se imamo dobro in da se imamo radi in da se najdemo neko harmonijo s partnerjem bojo. Kaj bomo pa naredili, pa odvisno od nas. Ni samo dobro, ker imamo določene stvari, ki govorijo pozitivno, določeno negativno, je zelo, zelo odvisno od vas, ali boste izkoristili energijo Venere v znamenju Ovna, ne? Devica še vedno, no, je to en tak zahtevnejši čas in ni druge, kot skozi njega in to predelati in to preživeti. To, da bo v drugi polovici meseca tudi Merkur v nasprotnem znamenju in da bo ta opozicija Merkurja in Marsa
se dotaknila tudi vas. In še prej imamo opozicijo Venere in Marsa na začetku februarja, kar sem prej nisem omenila, pa je tudi pomembna stvar. Nam vse to govori, da obstaja večja verjetnost, da se boste device soočale s problemi v partnerstvu, da bojo neka razhajanja oziroma da bo težje vzpostaviti harmonijo, da bojo neke želje, neke strasti in tako naprej, ampak da se bo pogosto zdelo, kot da ste vsak na svojem bregu in bo težje naj vzpostaviti neko povezanost. Se pravi, na začetku meseca, še najbolj v teh zelo intimnih osebnih odnosih, kasnej pa lahko to gre tudi na druge odnose, tudi bolj poslovne in tako, da bo treba bolj se potruditi za usklajevanje in iskati potrpežljivost, ker bojo obdobja, ko bo velika nepotrpežljivost, ne? Tam nekje okrog 22. februarja, ne, je treba kar merkati na to, kaj se reče in kaj se ne reče, kako se reče. Tehnica ima sploh v prvi polovici meseca veliko podporo Sonca Merkurja, kar pomeni, da bo odprta, komunikativna, delovna, pridna, prijateljski krog jo bo podpiral, tako da boste vas bo podpiral, s tem boste imeli tako dober občutek, ne? Da je to vaš čas in da se stvari odvijajo prav, razen na področju ljubezni. Področje ljubezni od 9. dalje pa je kritično, se bo treba soočati kar z resnimi stvarmi in predelovati, kaj od tizga, kar se vam zdi pri partnerju problematično, je vaša projekcija in kaj ne, a ne? Pripadniki znamenja škorpijona boste v prvem tednu, prvih tednih meseca dokaj zadovoljni. Kar nekaj bo priložnosti za ljubezen, za strasti, za romantiko. Kasneje pa ljubezen ne bo več v prvem planu, 9. februarja dalje ljubezen ne bo najpomembnejša, energije boste imeli dovolj. Je pa res, da se bo treba soočati skozi zasebno področje, tudi z nekimi ovirami in da bo treba se naučiti usklajevati svoje želje z domačimi, da to ne bo vedno najlažje, ampak da se da to z nekim pogovorom, pa z malo potrpljenja tudi narediti. Ni nekaj hudo dramatičnega, ne? Potem imamo znamenje strelca. Znamenje strelca po eni strani v tem poslovnem pogledu, pa kar se druženja tiče, bo pripadniki boste zadovoljni, imeli energije dovolj, bili aktivni, dinamični, družabni, vsaj prvo polovico, no v ljubezni, pa ravno obratno, do 9. februarja, prej naporno kot ne, sploh tam čisto na samem začetku februarja, bo treba se nekaj usklajevati, kasneje pa, ko Venera vstopi v znamenje ovna, pa večja verjetnost, da se da skozi partnerstvo doživeti več lepih trenutkov, več lepih momentov, da se najde neko harmonijo v ljubezenskih stvareh. Poslovno je pa tako, da ravno obratno, no, potem pa v drugi polovici, pa proti koncu meseca, pa je pa treba poslovno mogoče več energije vložiti, ker bo več zapletov in jih bo treba reševati in bo bolj dinamično, se skupaj manj bo šlo vse v vašo, vas bo vse samo podpiralo, ampak več bo tistih drobnih trenutkov, ko bo treba pa reševati nastalo situacijo in iskati nove možnosti in tako dalje. V vsakem primeru pa zelo velike energije in dinamike. Če gremo naprej na znamenje Kozoroga, to tako nekak ni najbolj vaš čas, treba bo razmišljati o finančnih stvareh,
poglabljati te stvari, odkje vse naj bi materialno, na kak način vse naj bi materialno raven izboljšali. To, kar boste zdaj v februarju počeli, se bo v marcu že izkazalo kot koristno v materialnem smislu, ne? Delo bo, ampak mogoče zdaj še ne bo sadov za pokazati, bo pa velikega vložka v materialno področje. No, zdaj v ljubezni pa do 8. še nekako, potem pa bo pa več kriz, pa več obratov, pa se bo treba srečati z določenimi stvarmi, s katerimi se ne bi hteli srečati. Ena vsaj manjša krizica v ljubezni, kar bo, no, skozi katero je treba iti. Ampak lahko nam ta krizica prinese pa dolgoročno, pa večjo globino, pa boljšo povezanost, ne? Po vašem znaku se bosta sprehajala tako Sonce kot Merkur. In to pomeni, da boste imeli več energije, vaš um bo še bolj odprt, še bolj bister. Je to v osnovi zelo dobra popotnica in nam kaže, da bo vaš mesec to. Tudi to, da bo šla Venera 9. v znamenje Ovna, je za vas dobro in vam prinaša več priložnosti za neka romantična doživetja, za nova poznanstva, nek bolj vesel pogled na stvari, večjo odprtost, ne? V drugi polovici bo mogoče malo več razmišljala tudi o materialnem področju in iskanja rešitev za to področje, ne? Znamenje rib, čeprav vam v začetku februarja, ker do 9. februarja se Venera še vedno sprehaja po vašem znamenju, bo na začetku februarja delala opozicijo z Marsom in vam lahko prinese tako malo napetosti v ljubezenski odnos, spodbuja neka nesoglasja, hkrati neko privlačnost in željo priti blizu, pa hkrati neke ovire, da do tega da se to ne more realizirati. Tako da to lahko povzroči neko napetost v odnose, a ne? Zdaj naprej je v drugi polovici meseca, bo prišel Merkur v vaše znamenje. To pomeni, da boste še bolj komunikativni, še bolj družabni, še bolj odprti, kar je spodbudno, a ne? In poslovno in zasebno. Opozicija Marsa pa na žalost še vedno sporoča eno in isto in to, da je treba, da bo z druge strani, da bojo drugi ljudje tisti, s katerimi se boste srečevali, ki bojo dokaj naporni, se vam zdeli, doživljali jih boste kot nepotrpežljive, kot tiste, ki vam prinašajo napor, ki povzročajo, rečemo, vašo jezo. Seveda je to sem že govorila in je prav mogoče brez veze, da še enkrat, ampak v glavnem na hitro, no, glavnem jeza je vaša odgovornost, ne glede, kdo pritiska na vas, a ne, to mislim, da vemo, a ne. Pravite delati na potrpežljivosti nekoliko bolj. Sploh v času pozicije Merkurja in pa Marsa, torej 22. februarja, vseeno imate pa tudi spodbudno obdobje, ne, da ne imamo Merkur sekstil Jupiter, ki bo 16. februarja, ki bo na vas zelo dobro vplival, boste imeli dobre zamisli, dobre ideje, poslovne priložnosti, lahko se celo materialno izrazi, ne, ker je Jupiter v znamenju bika zelo, zelo materialen. In konec februarja, 25. februarja, bo Sonce sekstil Jupiter, kar vam tudi lahko prinese v finančnem smislu neko in poslovno neko izboljšanje. Samo potrpežljivo bo pa treba iti čez ta mesec, ne, bo še vedno zelo, zelo dokaj napeto, ne.